No, lep dober večer vsem, hvala, ker ste prišli in jaz sem vas navdušen. To je sanje literarni moški, da imam dve Svetlane hkrati. In preden začnemo, bomo imeli ena takratkega. A sta za? To je gorenski pozdrav. Jaz imam anti živčok. To je en žganje pijači in čakaj, ima drugo. No, koroški antigripin. Lepo si začel. Ja, a kateri bi? Ne, ja. A se koči vodo, samo to. Ja, hvala lepo. A boš? Ne bom. No, pa bom jaz potem. Se moram brzdati. No, pa prav. ne, jaz bom za vsi. A jaz bom anti-živčok. Ba je, da ljudje imajo strah od vas. A ste vedeli? Se prav. Ja, to sem vedeli, če ste čist lušna. Ne vem zakaj. No, na zdravje, ekipa. Me še ne poznaš. Ja, to pa sem slišal, da govorite obe brez dlake na jeziku, ampak kdo hoče imeti dlačni jezik? To pa ni nič zabavno. Ampak, jaz sem tole prinesel in to, če nekaj neumnen vprašam, delaj takole. Daj sem. In takole bomo vedeli, da sem nekaj neumen sem vprašal, pa smo zrihtani, ja ne? No, da začnemo, sta oba mačka in imate obe radi mačke. Ne. Kaj je zgodba vajne prva mačka? Da začnemo z orom globoko vprašanje. Mene. Ja, daj. Aha. Smo že v globoki državi. No. Na zdravje. Moja družina je živela v zelo majhnem stanovanju in torej moja stara mati ni hotela imeti mačke, kar so prevelike za to stanovanje, ampak je dovolila, da imamo piščance. In to smo dobili od moje njene tete, oziroma njene nečakinje moje tete, ki je živela na obrobju Beograda na Zvezdari in je bila znana potem, da je oboževala živali, posebej kokoši, gosi in tako naprej, ampak tako, da niti ene živali ni mogla ubiti. In pri njej so kokoši umirale po naravni smrti. In potem, ko bi kokoši imele male, smo mi dobili malega piščanca, ki sem ga jaz potem imela za svojo žival domačo. S tem, da so vsi piščanci imeli bolj radi mojo staro mamo, ki jih je nosila v tistem v žepu naprej in je hodila po stanovanju in delala in se iz njenega telesa nekje okrog želodca zmeraj slišil zelo, zelo zadovoljen piščančji glas. In ko je piščanec pač porastel, postal kokoš, smo ga vrnili naši teti Zagi in je potem pri njej živel, oziroma živela, kolikor je pač bilo sojeno. Tako da smo imeli razne generacije piščancev, ampak šele ko je moja stara mati umrla in sem jaz ostala sama v tem stanovanju, sem končno lahko dobila mačko in sem se odločila, da bom si mačko prislužila oziroma da bom nekaj naredila, da dobim res mačko in sem nečaku sinu tiste tete Zage in je imel ure angleščine pri meni, je šel skozi in je bil pozdaje, ko sem, nisem spoznala seveda osebno, ampak z ekranov tega Harrisona Forda, ki je igral Indiana Jonesa, sem videla, da on pravzaprav moj nečak. No, ko je moj nečak končal, mi je prinesel eno mucko in to je bila moja prva mucka. Torej sem zaslužila svojo prvo mucko in potem sem jih imela do tega trenutka v življenju 18. Wow, no super. Kaj pa za vas, vašo prvo mačko? Moja prva mačka? Ja. Moja prva mačka je končala slabo, ker je moja mati sovražila mačke. Konec zgodbe. No. In konec zgodbe z mojo materjo. A je. In zakaj pa je ta poseben stik s mački čist drugačen kot pri psi, a ne? Ja, to je z drugega planeta so. Ja, itak. In so dost boljši kot ljudje. Ne, pes je
Pes je revež, pes je pošten, pes je človek. Zato tudi pes ima gospodarja. Ne? Mačka ima pa personal. Ne? Jaz sem malo zaljubljen od nagi živali. Jaz sem imam eno nazga psa, čist brez dlake. In je zelo poseben. In jaz bi imel ena nazga mačka tudi. Ampak ne vem, če je mal, če ni prečuden, če imam nazga psa in naga mačka. Ampak to je moja fantazija. Ja, ampak mi čist, muca je tak, je gola mačka. Ne? Ja. Ma žametno kožo. Ja. Ne? To ni... Ni taka koža, kot recimo, kaj jaz vem, Žan Mahnič, ampak ima žame. In ko jo čas gledaš, vidiš, da je strašno luštkana. Ja. Ja, strašno luštkana je. Zato mi všeč, res. Torej, jaz imam v planu, ampak sem malo alergičen na mačke in to mi je žal, ker v mladi leti sem skos imel. Ampak eno gola mogoče bo šlo. Ne, sej ta sfinks mačka, ne? Takole. Ni alergije. Ja. Ne. Če dobim, vam povabim na obisk, da malo pošlataš. No, pa prav. Ma sej sem že božala golo mačko. Žametna je. Ja. Svilena žametna je. Bomo tako mačken bliže ja. Dali, okej. Okay. Jaz sem bil v tvoji hiši veliko krat in mi ful všeč mačke, kar napadijo moje čevlje vsakeč, da pride v noter. Kateri mački imaš zdele in kakšen osebnost imajo? Zdaj imam dve iz zavetišče, ena je Štajerka, ena je Primorka. Štajerka ne vidi na eno oko, izrad tega sem je tudi vzela iz zavetišča, ker je nihče ni hotel. In sem tako rekla, to je pa moja mačka. In je Štajerka prekrasna, ker je domača mucka. Domače v tem smislu, da se intimizirala, da se z nami druži, še zmeraj ne tako rafinirano kot moje predhodne mačke, ki so pisale v francoščini. Ona je, pač je v redu mucka, ne taka prava mucka. In potem smo s Primorske dobili pošast, sivo, popolnoma divjo mačko, ki se noče božati, noče na roke, noče nič, ampak hoče jest. In tisto, kar je zanimivo pri teh dveh muckah, je, da govorite ves čas. In to je pa res zanimivo. Razvila sta jezike, ne samo eden, ker mačke vedno govorijo več jezikov. In to cele stavke razumeš, glasbo, ko pojejo, ko ne pojejo, ko se kregata, vse sorte različnih jezičnih faz in to je lingvistično zelo zanimivo. Tako da. Drugače pa socialno veliko manj zadovoljstva kot prej, ko sem imela enega sivega mucka, ki je bil angelček in se je božal, ne veš čas. A ta iz Primorska je dvojezična, italijančina, pa pa... Trojezična, hrvaščina, italijančina. Bravo, bravo. Jaz sem zmeraj govoril slovenščino s moje psa, ker sem hotel trenirati in zdaj nič ne govori angliško. Če jaz kličem v angliščino, ne govori. Torej, res lahko absorbirajo jeziko. Ampak kateri jezik govoriš doma najbolj? Ja, ampak če rečeš fuck off, mačko ve. To pa je res. Ampak intonacija mora biti prav. Ja, no. Prvo slovensko otroško zgodba, da mi je bilo všeč, je bilo Mucka copatarica. Mi zanima, kateri so bili prvi otroški zgodbe, da sta bili zavaju dobro in sta rekli, to pa je, to sem vzel od srca. Ja, jaz sem bila za Mucko copatarico že prestara, no. Ampak, ko sem bila čist majhna, je bila ena slikanica, ki se je imenovala Tinkin Zajček. Pa vem, da je bila noter ena sova, ki mu je preščipnila uho. Tistmu zajčku, to je vse, kar se spomnim. In potem me je enkrat za rojstni dan, me je papa pelil v knjigarno, to je bilo na Šelemburgovi tedanji ulici, to je bilo
Moja prejšnje stoletje, tam leta 46, ne vem, 47, in je rekel, naj si izberem eno knjigo in si izbrala Tinkega zajčka. In je rekel, pa sej to knjigo imaš že doma? In sem rekla, to je druga knjiga, hočem to. In potem sem prinesla to knjigo domov, pa sem videla, da sta enake. Potem pa to ni bilo več to. So pa takrat izhajale med vojno eni stripi z ilustracijami od Beraneka, ki je bil mende domobranc, ampak ilustracije so bile krasne. Tekste je pa pisal nek Tomažič. Najbrž sta bila oba domobranca, no. Se je pol sta končala, no. Ampak to so bile take, recimo Pohorski zlodej, pa Drvarka Marija, pa Pohorske bajke in povesti. To mi je bilo strašno všeč. Pa pesmice od ta starega Gustava Strniše, ki je bil že takrat mene 100 let star, ali kaj pa vem. Ampak zdaj, ko si otrok, iz vsake stvari, iz vsake knjige potegneš tisto, kar je tebi všeč. In to je pravzaprav celo življenje. Se recimo zaljubljaš v karkoli, v kogarkoli, in tako delaš celo življenje napake. Ne, jaz sem se zdaj zaljubila v to. O, Marija. Mikrofon. Evo, bomo šparali za to. Se mi je zdel, da je živa. Prmačka in kol ne veš. Zdaj, v čase Jugoslavije na slovenskem, a so bili bolj popularne splošne jugoslovanski otroške knjige, a so bili specifične slovenski? Ja, bilo je vse mogoče. Ne? Z ilustracijami Gvida Birole so bile krasne, krasne ljudske povesti, ki jih je zbral Fran Milčinski. Bile so pa tudi razne take partizanske povesti, Sliškarjeve mule, vse mogoče. Zdaj, Jugoslavija je res prinesla ogromno enih pravličnih tekstov drugih narodov. So bile antologije raznih narodov, povesti raznih narodov, pravljice, povesti, vse mogoče. Ampak takrat je bilo to nekako samo po sebi umevno, da Jugoslavija smo pač vsi. Ne? Tudi v dokumentih, recimo, je pisalo državljanstvo jugoslovansko, narodnost pa slovenska, hrvatska, črnogorska, tako da ni bilo tako, da bi bil en jezik za vse, da bi bilo vse samo jugoslovansko. Takrat je bilo, kar je bilo slovensko, je bilo slovensko. Mogoče je bilo ravno to, kar nas je povezovalo ta prijazen odnos do drugačnosti drugega naroda, drugega jezika. To nas je povezovalo dolgo časa, dokler niso padla na plodno zemljo prva strupena semena nacionalizma. In to je potem Jugoslavijo razbilo dokončno. A si ti imela kakšno posebno zgodbo od mladi leti, da ti je bilo ful všeč? Ja, seveda, jaz sem živela v neverjetno privilegirani situaciji.
Moja mama je bila lektorica v založniški hiši, ki se imenovala Dečja knjiga. In to so, tukaj so se res povlekli tisti geniji, ki so pisali za otroke med vojnami. Recimo gospod, ki je izdal Politik in zabavnik, znano čtivo, v katerem nikoli ni bilo partizana, vse do 70-ih let. Predtem jih enostavno ni bilo, to so mislili, da za deco ni, za otroke ni dobro, da berejo take zadeve. No, moja mati ne samo, da mi je prinašala ogromno knjig iz dečje knjige, ampak je svojo prijateljico po noči delala honorarno lekture in potem je to branje. Tako da sem jaz v svoji postelji poslušala te neverjetne knjige. Recimo edicija svetovnih pravljic, ki je imela več kot 100 knjig. In to je bilo čisto neverjetno, koliko različnih kulturnih fenomenov je tu bilo, tukaj bilo recimo pravljice iz Indonezije, ki so samo živalske. Nič drugega ni, samo živali so not. In tam je moder zajec, ne, lisica in tako naprej in tako naprej. No, knjiga, za katero sem se zalepila in je ostala vedno z menoj, je Medvedek Pu. Tako da, ko smo recimo imeli kosilo ali pa večerjo družinsko, sem jaz vse pustila ob mizi in so čakali mene, da jaz izberem knjigo, ki jo bom brala med tem obrokom. In sem jaz sedela, in praviloma sem prišla k mizi z Medvedkom Pujem. Tako da še danes mislim, da je to izjemno globoka filozofska knjiga, psihoanalitična, zgodovinsko uravnovešena in skratka ena od tistih knjig, s katerimi postanete dober državljan. Seveda posle sem prišla na manj spodobne knjige, s katerimi ne postaneš dober državljan, ampak postaneš popolnoma nor državljan, to je seveda Alica v Čudežni deželi. In pa, ko je ta založnička hiša ukinjena, je to bilo res grozno, ampak potem smo pa res imeli druge dobre zabave, res je bilo dobrih stripov. Prvo je bila tista velika faza Politikinega zabavnika, ki je imel Disneya brezplačno praktično, vse, kar je Disney proizvajal, vse do 90-ih let je Disney dal licenco v Jugoslaviji. In potem pa še, ko je začel izhajati Kekec, v katerem so bili francoski in belgijski stripi novejši, tako da se je strip zmešal z otroško literaturo in to je bila zelo, zelo dobra mešanica za me. Ampak ogromno smo se naučili recimo drugih jezikov. Ne? V šoli seveda je bila srbo-hrvaščina, je bilo pomešano srbščina-hrvaščina, ampak strašno veselje smo imeli vsi otroci, ko smo se učili kakšne izštevanke ali pa pesmi od Jovana Jovanoviča Zmaja. Ne? Pa še zdaj si kdaj pojem, ide mačka preko Save, nosi pismo na vrh glave, v tom pismu piše, ne volim te, piše. Preplivala mačka Savo, umočila si je glavo. Čita mačka pismo, s tobom više nismo. Pa, una, bio jedan lav. Ne pitaj me što je jeo. On je jeo što je hteo. Je tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno, strašno. Ma tko nas je to precej povezovalo? Dobar, bio je diktat, bratstvo i jedinstvo. Ne? Ampak nekak se pa je kljub temu poznalo eno čist spontana prijaznost med narodi. To je pa bilo in to je kar dolgo časa trajalo in tudi ogromno smo se dobivali, so bili razni festivali, pa simpoziji, pa vse mogoče, pa lahko rečem, da smo bili slovenski pesniki, da smo bili
po celi Jugoslaviji izredno prisrčno sprejeti. Nisem pa prepričana, da so bili v Sloveniji, recimo srbski ali hrvaški pesniki, tako lepo sprejeti. Pa ne bi rekla, ker mislim, da je pri Slovencih bilo zmeri neka zateglost, nekaj eno tako podzavestno gledanje zviška, severa proti jugu. Zelo zgodaj se je pojavil izraz južni brat, južna brača, čobani in tako naprej. To se je pa že začelo pojavljati. In to je tisto, kar mi že takrat ni bilo všeč. Ni mi bilo všeč. Recimo Bosna. Moja prva najljubša pesem je bila Serdalinka, Kafu mi draga iz peci. Ali pa Moj dilbere, kud se šečeš. Zgodaj sem odkrila lepoto Sevdaha. Potem se vedno bolj nekako pojavljajo, da to je Balkan. Da Balkan je pa nekaj, kar je manj vredno. In še danes pravim je veti, kaj imamo od Balkana? Ogromno. Balkanska kultura je razkošna kultura. Ljudska umetnost balkanska je razkošna. Medtem, ko je slovenska ljudska umetnost že skoraj fosil. In jo je treba nekako umetno obnavljati. Pa si izmišljevati neke tradicionalne praznike, kako so včasih ličkali koruzo. Seveda so ličkali koruzo, ker koruza je bila hrana in ni bilo še tistih strojev za ličkanje in mletje koruze. Ne. In zdaj to, te imitacije nekdanje folklore, ne, ličkanje koruze, to je kič. To je kič. Ostalo je pač v zavesti, da nekoč so ličkali koruzo. Nekoč so mlatili scepci. Ostalo je neki pesmi v tem ritmu, ko so mlatili žito. Ampak to je stvar etnologije. Ne. Medtem, ko zdaj obnavljati recimo košno trave, to je kič in slab kič, ker to ni več avtentično, to ni več pravo in to je kičaraj, tako kot narodno zabavna glasba. Koliko je ostalo ljudske glasbe? Koliko je ostalo ljudskih balad? Kdo še pozna ljudsko balado Galjot? Je vrhunska umetnina. Kdo pozna balado o desetnici? Kdo pozna balado Gospod Baroda? V šoli se tega ne uči. V islandskih šolah imajo obvezno en dan na teden samo islandske sage. Kaj pa v Sloveniji? Slovenija, odkot lepote tvoje? Spravi, Slovenija, odkot sramote tvoje? Ena od teh sramot je, da se ljudska kultura kratko malo ne pozna več in da je nadomestila ta oberkrajnarska kičeraj, ne, ki v bistvu sploh ni slovenska, ampak je to posnemanje avstrijske Heimat muzik. Ampak naj bo zaradi mene, sej. Kaj me briga. Kaj pa za oralne tradicije, zgodbe, stara mitologija, poznamo vsi rimske in grške, včasih egipcijansko, danes je modo norveške mitologije, ampak za balkanske mitologije, slovanske bogovi, jaz ne poznam in bi rad
vedel, kakšne bogata kulture in zgodbe imamo v mitologije, da mogoče poznate od mladi leti. Ja, veš, Nova, zdaj se na veliko ponavlja, ne, kaj evropska kultura ima krščanske korenine. Krščanstvo ima korenine v poganstvu. In poganska kultura, poganska mitologija, poganske zgodbe, to je zelo bogato območje. Ne? In krščanstvo je pokradlo simbole iz poganske mitologije, ne, Svetlana? In je iz starih poganskih bogov naredilo zle duhove, satana, hudiča in tako naprej. Ne, medtem, ko en Asmodej ni bil vedno zlodej, satan. Asmodej je bil bog. Ti boš vedela, bog česa je bil, recimo, ne? Bil je angel tudi. Česa? V medfazi je bil angel, v tranziciji je bil angel tudi. Angel je bil, ja. No, medveka sva Luciferke, ne? Ne? Kaj pomeni Lucifer? Tisti, ki nosi luč. Luciferka je Svetlana. Tako. In iz Luciferja, ki je bil angel, v bistvu je bil to tudi Prometej, ne? Ki je prinašal luč, prinašal ogen in je bil zato kaznovan, ker je to bogovom ukradil, ne? In tako sva se našli med dve Luciferke. Ne? V začetku sva bile angele, ampak polka sva doživljale celo življenje, to politične pizdarije, sva postale Luciferke in zdaj sva pač hudičevki, obe. Učiš in študiraš klasične mitologije. Kaj bo od slovanske bogovi, a so kakšne dobre zgodbe, da moram nojno brati? O tisoče zgodb. To je balkanska mitologija res neverjetna, ker skupaj prevzame slovansko mitologijo, mitologijo vseh, ki so šli čez Balkan. In seveda tudi se zgleduje malce z grško mitologijo. Tako da balkanska mitologija je kot kakšna, vse sprejema, vse gre v to mitologijo. Nečem dobro. Ja, vse gre v to mitologijo in obenem je ta balkanska mitologija, razen da je, ima prekrasen izraz iz kulinarike albanske, imenuje se papazjanija. To je popova janija, se pravi nek vrst vegetarijanske jedi. In vse, kar lahko najdeš v kuhinji, na vrtu, kar ti nekdo prinese, gre v to. Torej, papazjanija pomeni karkoli. To pa res je papazjanija. Ne? In prelepi so trenutki, ko se srečajo recimo albanska mitologija, slovanska mitologija, romanska mitologija obale, dalmatinske obale, pa še nekdo se spomni, da doda malce grške mitologije in dobiš prelepe mite. Tako da balkanska mitologija nažalost, ali na srečo, ni kodificirana, nihče se noče tega s tem ukvarjati. Ja sem imela srečo, da sem, ko sem imela recimo 30 let in sem zelo bila prepričana, da je znanost glavna in da se bom s tem ukvarjala celo življenje, imela mesto tistega lektorja za grščino v enem projektu Akademije v Beogradu, ki se nanašalo na rokopis največjega mitologa, etnologa, ki ga sploh poznam na Balkanu, to je bil Veselin Čajkanović. In to je bil njegov slovar rastlin. To se ne da opisati, kakšne so tukaj mitološke zgodbe, ki jih je on ujel. Recimo to, da pod hruško, če spiš pod hruško, znoriš, imaš neverjetne sanje, srečaš mrtve, pa če si po sebi srečan na tabo, dokler spiš pod hruško, letijo vile in čarovnice in tako naprej, ker to je njihovo drevo. Ne? Pa drugo drevo, ki je izjemno bogato, je bezeg.
Na njem pa živi kakšnih 100 vrst različnih demonskih bitij, vil, čarovnic. Ko pogledate bezeg, izgleda zelo skromno, ampak res okrog njega lebdi cel kozmos nekakšnih neverjetnih bitij. In pa še nekatere takšne rastline so, enako balkanske kot slovenske. Ni prave razlike, ne? Bezeg je pa vsod. In ko to, recimo, iz tega njegovega slovarja izhaja res cela, dodatno razne rastlin, cela neka mitologija. Recimo, običaj, da na novo njivo moraš zabost palico, ampak ne preveč globoko, da ne bi ranil koga? Bogorodico. A živi pod zemljo, ali kaj? In potem pa še moraš dodati lobanjo od konja, usmerjeno v določeno smer, da ne bi najbolj zlobni ljudje uničili to, šli skozi njivo in tako skozi polje in tako naprej. Čisto neverjetne podobe, konjska lobanja, pati, štapi in ostalo. Pa seveda, ko je prišlo hrišćanstvo, so namreč nesrečni Veselin Čajkanović je bil kristijan, vernik. In je hotel pokazati, kdaj in kako so Srbi, a ne, sprejeli krščanstvo. In ko je naredil neverjetno količino študij, knjig njegova dela so res, to so stotine izjemnih študij, bil je nemški dijak, seveda in študent, je moral zaključiti, ker je bil pošten znanstvenik, je moral zaključiti, da Srbi nikoli niso sprejeli krščanstvo. Ampak kako ga niso sprejeli? To je tisto, kar je lepo. Tukaj so neke ognjene Marije, ki se sprehajajo po peklu. Tukaj so neko gozba svetnikov, kjer so vse antični bogovi. Pri vrhu mize sedi sveti Ilija, ki je seveda Helios. Do njega sedi ta mati Petka Paraskeva in njena hčerka Nedeljka. Torej, to je petak dan čarovnic in čarovni z nedeljo, ki je dan po sabatu. Nedeljka, ne. Ampak se ne ve, kako je ta sveta Petka rodila in s kom. In tako naprej, in tako naprej. Serija neverjetnih zgodb, neverjetno zabavnih. In seveda, ko prebereš take zgodbe, ne, je na koncu, ti je popolnoma jasno, da je vse, kar je v antiki obstajalo od mitologije, imelo to, da devica rodi na čudežen način, da moški rodi skozi koleno, skozi uho, vse sorte rojstev obstaja in seveda potem pa zastopaš končno, da devica, ki je rodila Jezusa, da to pa ni nič, to ni news, no news, če je neka pač rodila, no, in tako da je balkanska mitologija dragocena, tudi kot aparat, če hočete, s katerim malce pretresemo tisto, kar so nam upisali kot večne resnice in tako naprej. Ne? Kateri no, to je konkurenca, ne? Če se iz kolena rodi, pojma, res brez je bil tudi v koleno, je bil. A predtem je bil zašit, to je tisto. Predtem se je rodil, ker je bil prečasno, da bi se rodil, to je bil Dioniz, ne? Ga je zel zašil svojo nogo. In potem počakal in potem v določenem trenutku čao, papa, jaz sem tukaj iz kolena. Zanimivo, kako se stvari, kako se pojmi podvajajo, kako se recimo bogovi, ko se podvajajo, ne, ne, Kristus, tako imenovani Kristus, ne, je nordijski Baldur, ki se na novo rodi, ne, ki je bil izdan, ki je bil in se potem rodi na novo in eno je povedala nekaj hudobnega. Ne. V Sloveniji je zdaj že kar ogromno vernikov. Cerkve svetega Piskra in svete Ponve. To je čez vesoljska zombi cerkev. Jaz sem tudi pripadnica te cerkve. Je registrirana kot verska skupnost. Ne? In ima podobne dogme kot katoliška cerkev. Ne? Recimo
Ampak recimo ta evangelij te zombi cerkve pravi, krščanstvo ima samo enkrat na leto vstajenje. Mi imamo vstajenje vsako jutro. Tudi če gledamo in študiramo umetnostno zgodovino, je jasno, da recimo prvi ikone od Jezusa so bili ukradeni od Apolon. In ja, seveda. Točno, pa jasno. Mitra, pa ja, ja. Seveda, ja, jasno. Jasno. Mi zanima... To zdaj recimo, sploh to najbolj mi da misliti recimo kakšna taka literarna umetnina, kot je krst pri Savici, ne, ki ga seveda duhovščina uporablja tako, kakor to je bilo pa pol razsvetljenje, se je pa Bog prikazal tam bogomili. Ne. Kako eni nočejo razumeti Prešerna? Kako nočejo razumeti, da je tukaj noter skrita misel, da je ta bogomila, ki je Črtomir toliko prestal in potem prišel k njej na ta Blejski otok in je rekel, osem na srce moje bogomila. Ona ga je pa udarila, pa je rekla, usojeni so roži, kratki dnovi. In kako je Prešer to genialno povedal, da je bila ta bogomila navadna prasica farbila. Izdajavka. Ne? In konc krsta pri Savici je strahoten. Domov je bogomila šla k očeti, nič več se nista videla na sveti. Konc. To je ta prav konc. Kako je krščanstvo pojebalo praktično v svet. Krščanske korenine Evrope. Ha, ha. A obstaja še zmeraj lokacije v Sloveniji, da so bili za Slovance sveti prostori, recimo kakšen reka ali pa gora, ja, da poznamo. Ja, ja, ja. Naprimer, to pa... Naprimer staroverstvo. Staroverstvo, ki je še danes živo v nekaterih ljudeh. To je čist pogansko. Ne? Tukaj recimo je Babja jama na Krasu, je sveta jama, ten kamen, na katerega se polagajo vejice sedmih različnih dreves, potem obredni kamni, potem kamni, ki govorijo, kamni, kamen, skozi katerega sije luč, kamen, ki ima lukno na sredi. Recimo, to so prekrasne stvari. Ne? In to je ta profesor Pavel Medvešček krasno opisal v knjigi Druga stran neba, in kjer je to opisano, to verovanje v moč narave. Tukaj ni Boga, ki bi bil oseba. Narava je oseba. Narava je Bog. In že zdavni preden sem spoznala to knjigo, pa to knjigo o staroverstvu, se mi je zazdelo, da je Bog v vsakem želodu, v vsaki travi, vsaki žuželki, vsaki, da je narava Bog. Narava je Bog. Kaj je Bog? Življenjska iskra. Tisto hotenje živeti. Posejati, usklit, zacveteti, ovenet, pet v zemljo. Zato, da zrastejo nove. To je Bog. Ne pa tam un gor. Jer ko zmeri gledajo gor. Ne vejo, da je zemlja okrogla in da je to vesolje gledal na vzdolj, v prepad. Sem seveda, zdaj
te pravljice, ne? Pravljice, pravljica je pravzaprav pripoved nečesa, kar ni čist od tega sveta, ne? Obstajajo dobre pravljice, obstajajo stare pravljice, obstajajo nove pravljice, stare, dobre, slabe, ne? Pol je pa skupek takih popolnoma blesavih pravljic, kakor je Biblija, no? A še tukaj, ne veš, kako zdaj, en apostol je napisal, ba je, no, kakor po ustnem izročilu, da je aramejščina, latinščina, kaj pa je grščina, kaj pa veš kaj, ne, zdaj, a je tretji dan od mrtvih stav, ali je bil takrat, pa tako, ali so ga... In sploh, mislim, ta zbirka teh slaboumnih pravljic, pa nam rekla, da je cela Biblija slaboumna, ne, v Biblijo recimo vključena umetnina, visoka ljubezenska pesem Salomonova, ne, ki ima pa literarno vrednost. Ampak seveda, spodi je pa drobni tisk, ne, da nevesta to simbolizira katoliško cerkev, ne, ženin je pa Jezus, ne, pa tako, ne. Ma skratka, toliko v pravljicah, ne. No, jaz mislim, da pišem boljše pravljice. Ja. Pa Anja Štefan tudi. Ja. Ampak to je nekaj zanimivo. Sem hotel vprašati od novo obdobje mitologije in recimo med vaše otroške knjige so zgodbe, da so za Slovenci, so odrasli te zgodbe in to je en vrst nove mitologije, nove pravljice, da imajo globok v sebi, kot nas predniki so imeli mitologijo v stare časi. Ja, zdaj opažam, da se pramiška postaja mit. Ja. Ampak kakšen občutek je, da stvari, da ste pisali, je zdele tok notor v sistemu in v slovenski duhu, da je kot boljše poznamo kot recimo naše prave mitologije od stare čase? No, jaz ne vem, kaj je slovenski. Zdaj, moje pravljice so pač take, da ima vsaka, skoraj vsaka v sebi eno majhno skrito solzo. Ne? Take pravljice, ki jih otroci v njih uživajo bolj zato, ker se najprej nekaj zaplete, ker je najprej nekaj žalostnega, ker je najprej eno razočaranje in se potem na koncu spele v dobro, v pravo. To je ta užitek, ne? Če pa pravljica taka, da so trije zajčki na jasi plesali, pa je prišla lisica, pa je rekla, vse bom pojedla, pa je mama zajkla rekla, ne boš nas pojedla in tako naprej. To ni pa nič. Tega je ogromno. Tega je ogromno. Včasih si mislim, da nekdo, ki piše pravljice za svojega otroka, da to lahko pravljico pokvari, tako kot je Milne pokvaril čudovito pravljico o medvedu Puju. Ker notri nastopa avtorjev sin, Christopher Robin, ki nima v tej zgodbi kaj iskati. To je otrok, ki medveda Puja, medvedka ljubljenega, vleče po stopnicah tako, da medvedek udari z glavo v vsako stopnico. To pokvari celo knjigo. In vedno se mi zdi, da nekdo, avtor, ki piše pravljico, pa na začetku prebereš posvetilo svojemu lastnemu otroku. Jaz to primerjam s tem, da otrokom vsega sveta ponujaš bonbon,
ki ga je tvoj otrok prej obliznul. In to se mi ne zdi prav. In zato sem jaz napisala v eni antologiji svojih pravljic Mačja Preja, da to knjigo posvečam tistim otrokom, ki jim nihče nikoli ni nobene knjige posvetil. Zato sem jaz proti temu, da se, da se avtorjevmu otroku na nek način bolje godi kot drugim otrokom. In pol se odpre vprašanje, pa v čem je pa tam en mulček za plotom manj vreden, kakor sin svetovno znanega pisatelja Milna. V čem je manj vreden? Nekak, jaz nimam otrok, ker imam občutek, da so vsi, vsi otroci tega sveta, moji otroci, vsi so naši otroci. In še bolj občutam to pri begunskih otrocih, do katerih je ta svet tako prekleto brezsrčen, tako brez empatije, ker tako, tako delajo s temi begunci, tudi migranti. Vsak migrant je begunc. Vsak beži pred zlom, pred revščino, pred lakoto, pred žejo, pred, pred zatiranjem, pred poniževanjem. Njihovi otroci imajo prekleto vso pravico, da živijo tukaj pri nas, ampak se enkrat ne bojo ubili zaradi tega, ampak jaz pravim, meje odpret, vse meje odpret, ker navala tujcev, ki so zdaj še tujcev, enostavno se ne da ustaviti. In vedno v zgodovini je bilo tako, da so se ogromne horde priseljevale drugam, ene so izrinile prvotne prebivalce, včasih so se pobotali med sabo, ampak to, kar počne zdaj politika, to je prav izziv na vojno, ker te ubogi ljudje, ki so prehodili peš toliko in toliko in toliko kilometrov, ožuljeni, lačni, žejni, izmučeni in pridejo na mejo in jih sprejme ta prekleta rezilna žica, to je sramota. In to je taka sramota, da se Slovenija, Mađarsko ne omenjam, Mađarska itak ni. Slovenija nikdar ne bo te sramote otresla. In zdaj, ko prihajajo te družine v miru, je to še v miru in jih je treba sprejeti v miru. Ampak vedno, da bodo prihajali v miru. In tudi zgodovini je bilo tako, da niso več prihajali v miru, ampak so prišli zavojevati. In Evropa in Slovenija se ima za kaj trest. Ravno zaradi tega. A zdaj me je zanesel. A bote zdaj, antižučo, na ram. Ne, imate čist prav in lepo, lepo ste povedali. Bom... Nisem povedala lepo, povedala sem surovo in temu se zdaj reče sovražni govor. No, bom tole vprašal. Od kateri želodec raste hrasti tvoje super zgodbice, pravljice? Kje se začne v nekatere pravljice, kateri ideja imaš liko najprej, ali pa ideja, ali pa konca, ali pa naslovnica? Kje se začne, kdaj pišete pravljice? Kaj laž ga me vprašati? Hitr že enkrat. No, mi zanima, ker sem peročen, sem pisal 13 knjige, nič za otroci in zdaj bi rad začel. Mogoče ni za dobro razloga, ki imam dve hčerke in bi rad pisal nekaj, da bo zabavno za hčerke, ampak... kako šaltaš iz pisanja za odrasle na nekaj, da je zanimivo za odrasle tudi, ampak je glavna tarčna publika so mladi? Ne, jaz ko pišem, ko mi ideja od nekot v mojo noro glavo prileti, jaz ne vem, kakšen žanr bo z tega nastal, ampak nikoli ne mislim na to, da pišem za otroke. Pišem iz ljubezni do pisanja pravljic, do pripovedovanja.
ko bi rekla. Zdaj, ko je včasih dolgo sedim pred pisalnim strojem in čakam. V mestu preklinjam, kadim, pijem kafe, ampak vem, da na ta bel list v pisalnem stroju se bo začelo nekaj delati. In potem pravljica je napisana v enem dihu, ali v eni noči, ali prej ne grem spat. Ne. Pri poezija je drugač, ne. Pri poezija je bistveno drugač. Poezija, pesem traja, ma celo večnost jo nosim sabo, pa si jo ponavljam, pa razmišljam, preden se jo upam zapisati. No. Nekoliko hitreje gre pri haiku poeziji, ko včasih padajo 3-4 skoraj naenkrat. No. Ampak to je pravzaprav neko asociativno pisanje, kaj pa vem, ker nisem teoretik, jaz sem pišem kot neandertalc na skalo. ampak spravo v vsaki pravljici je neki ena skrita ali žalost iz otroških let, ali razočaranje, ali občutek krivice, ali pomankanje, ali lakote, ali požrta beseda, ali to, da so me nalagali, da mi je Miklavž prinesel samo peresnik, zato, ker nisem bila pridna. Medtem, ko je sosedovi punčki prinesel vse mogoče in recimo tako doživetje iz otroštva, ker pozabljamo, kako je otrok lahko strašno žalosten. Vemo, da je otrok lahko strašno žalosten, ampak podoživljamo pa tega ne več. Imamo samo podatek, da je otrok lahko strašno žalosten. Otrok je lahko siten, mu kaj ni prav, ampak kadar otrok zares zajoče, mislim, da vsak od nas prepozna tist pravi, britki, grenki jok razočaranega otroka, žalostnega otroka, otroka, ki se mu je zgodila krivica, ali je bil po krivici tepen, ali mu je drug nekaj vzel, kar je bilo po pravici njegovo, ali je nekdo prišel, pa mu je polomil igračko iz hudobije. Vse te stvari se zarežejo kot strupena britev v podzavest človeka, ki je bil otrok tako ali drugače zlorabljen. In kdaj se to ponovi? Recimo, si odrasel, imaš družino, delaš, služiš, pa zgradiš tam eno hiško, pa rečeš, tukaj bom pa obesil elektriko, ma, bojler, bom imel toplo vodo. Tak pride nekdo, prihrumi in ti to hiško bombardira, uniči, zravna zemljo in naenkrat nisi več doma. In v vsaki umetnini, mislim, da je v vsaki umetnini je kaplja grenkobe, neke vrste domotožje, nostalgija po tem, kar ne bi bil prostor in čas dobrega, mirnega, varnega, kar je izgubljeno. In tukaj se pozna človek z empatijo, kako gleda na begunskega otroka. In kaj je tisto najbolj grenko, kar si predstavljam, da begunski otroci sprašujejo svojo mamo, mama, kdaj bomo šli domov? Kdaj? Otrok ne razume, če rečeš drugo leto, drug mesec. Mama, a bomo šli danes? Ne, jutri. Pa jutri se danes pomeni jutri, jutri bo danes včeraj. Mama, a bomo šli kmalo domov? Kaj ne odgovoriš otroku, ki doma več nima
ker je hiša bombardirana, ker je zgorelo, ker je domače polje pogorelo, ker je... Zakaj pa govorim o tem? Dajmo se kaj drugega pogovarjati. No pa prav. Dajmo kaj drugega. No pa prav. Mi zanima, kot profesorica in analitik literature, kateri med Svetlane pravljice je zate najljubše ali pa najboljše? Moram prvo, da povem, da sovražni govor zoper medvedka tvoja težko namreč, kar se tiče Christophera Robina, njega je A.A. Milne unesel zgodbo predvsem po mojem globokem prepričanju kot element krute kapitalistične realnosti. Christopher Robin je meščan. Drugo so igrače, ki, kot pravi Winnie Pooh zase, medvedek Pooh, imajo sivovato namesto možgan. In so zaradi tega imajo domišljijo. In so zabavni, in so nori, in so egotični, in so napol modri, oziroma se delajo modri, kot je sova, da nimajo, ne. In tako naprej. Pa Christopher Robin je pa tu res element, ki ureja zadeve, torej kolonizator, kapitalist, meščan, omejeni človek, ki ima rad svoje igrače, svojo domeno, svojo posest. A ne? In kot vemo, iz realnega življenja je Christopher Robin imel zelo nesrečno življenje. Bil je kapitalist, delal je denar, ampak ni bil srečen. In ta najnovejši britanski film o Christopheru Robinu, ki predlagam vsem, da ga vidijo, govori točno o tem. Torej, ti imaš prav, kar se tiče Christophera Robina, ampak ostanek sveta, igrač, sivo vato na mesto možgano, je nekaj čist drugega. In ta svet jaz imam zelo rada in med mnogimi junaki tega norega sveta jaz posebej imam rada Iara, osla, ki je, čeprav Mil ni mislil na to temo, ampak je ustvaril idealni lik slovanskega intelektualca. Depresivnega, neuspešnega, ampak vedno žalostnega zaradi celotnega sveta, ki mu sedi na hrbtu. Je pa res genijalen lik. To je pa, enkrat sem napisala neki pastiš, v katerem se pojavlja ta slovanski intelektualec, splošni, depresivni, in nekateri ptiči, ki se imenuje tujke. In Iar premišljuje, kaj tujke delajo tukaj med nami. A so zaželjene ali ne, in tako naprej teoretizira o enosti in drugačnosti. In pa ta članek, ta pastiž, za katerega mislim, da je zelo uspešen, je prevzročil, da so takrat še obstoječi časopis Republika slovenski iz Ljubljane. V tisku so ta cel list so dali ven. Tudi futbalske rezultate, ki so... kar se jim je zdelo, da je to sovražna propaganda. Torej, v tem smislu mislim, da je Milne dal neverjetno veliko različnih poti, iz katerih najdeš res zelo, zelo zanimive in zelo, zelo subverzivne načine interpretacije kapitalizma. Kar se tiče recimo znanega pedofila, ki je imel rada lico, to je pa drugi problem. Kako s tem? Kaj s tem delati? In pa na konc koncev ne moreš niti obsojati človeka, ki je vzel pseudonim Lewis Carroll, niti pač samo Alico, ki je kot odrasla zaslužila ogromno denara s tem, da je imela predavanja po celem svetu, posebej po Ameriki, in je povedala, kaj se dogajalo, ko je Lewis Carroll pisal to knjigo. Torej, ja, pisatelji so krivi, ampak občasno prav krivda daje možnost, da se subvertira tisto, kar so na prvem nivoju hoteli povedati. Kar se tiče Svetlane, jaz obožujem njene pesmi in ne vidim prave razlike med tem, kar je pisala za otroke in za odrasle. Res ne vidim prave razlike. In mislim, da je tudi v evropskem kontekstu, morda tudi v svetovnem, ampak v evropskem sigurno zelo, zelo redak primer
pesnice oziroma pesnika, univerzalnega bitja, ki je danes v 21. stoletju sposobno pisati denimo o zimi. Tega ni več. To ne obstaja. Pesniki uporabljajo video, ples, brezbesedno poezijo, dobesedno poezijo, polibesedno poezijo in vse ostalo, ampak ne znajo napisati nekaj enostavnega, ki se nanaša na temo, ki jo enostavno doživimo tako, da nam postane mrzlo, ko damo ruko van iz rokava. To pa edina Svetlana zna res. V tem trenutku je edina pesnica, ki jo poznam, ki se lahko s tem ukvarja, brez težav, brez pastiša, brez parodije, brez filozofije. Filozofija v tem smislu, v najbolj pozitivnem smislu, ampak brez padca v katerokoli abstraktno blato, ki se lahko najde na poti. Torej, samo po suhem, po trdnem, po jasnem nekaj opisati, kar je, kar prepoznamo. In to je, če hočete, osnovna funkcija poezije od samega začetka, ki ga tudi poznamo nekako in v tem smislu Svetlana je res popolnoma enkratna. Čez par sto let, kateri od Svetlanine pravljice misliš, da bojo brali v šoli in bojo analizirali tudi desetnico, odrasli? Desetnico, ja? Kar postavlja celo serijo moralnih problemov, postavlja celo serijo socialnih vprašanj, postavlja celo serijo vprašanj, zakaj in kako preživeti, če si drugačen. In postavlja neko motivacijo, ki je ključna za izobraževanje otrok. Čez par sto let, če bi lahko izbrala eno med vaše knjige, da bo ustalo za vsak otrok v šol, bi moral brati, kateri bi izbrala? Čez par sto let ne bo več sveta. Možno, ampak če teoretično bo. Teoretično, mislim. Kaj bo ostalo? Od mojega opusa? Ja. No, kakšni citati iz sovražnega govora. No, bomo počas zaključili, ampak jaz imam fantazije, da bom postal slovenska babica. In jaz bi rad imel tečaj pri slovenski babici, da me naučijo, kako kuhati ali pa pečeti neke dobrote. In zmeri tok dobro kuhata, kdaj pridem prvaju, da ne more biti boljše. On pa, pa zna kuhati. A ne, de. Jaz pa bolj, če sem tiho. A ja. O, ne, jaz sem to vprašal, kaj bi mi naučila, če bom pošel na... Tečaj. Prvi problem je, da meni negirajo, da sem slovenska, karkoli. A ja, ne, recimo, mi smo se jugoslovanske babice tudi, ni treba, da je prava babica. Srpska gibanica. Jo. Doma. Opala. Jaz pa te lahko navčim, kako odpred mesni doručak. Ne, kar se tega tiče, jaz seveda moram čisto osnovno barijero nekako priti, dok preden umrem in to je to, ker je postavil akademik Kos, ki trdi, da ti, ki so iz juga, iz Jugoslavije, ne, ti se lahko naučijo slovenščine, lahko tudi piše v slovenščini, lahko se popolnoma maskira, da jih če ne opazi, ampak to so globoko, so to šizofreniki, ki ne morejo iskreno sprejeti ničesa slovenskega. Ja, seveda ne, če si pa čefurka. Ja, seveda ne, to je to. Ampak veš, akademik ima drugačen slovar. Njegov rasizem je rafiniran. On gre čez meje. Tako da jaz ne morem strokovno biti dovolj dobra za te, za takšen kurs. Jaz edino pač neke tehnične nasvete in pa jaz pa imam zelo resen problem Svetlano, veš, ker enkrat smo se pogovarjali, ne samo Svetlana, ampak še naša dva sodelavca, vsi skupaj smo se pogovarjali o tem, kaj sovražimo in so vsi povedali, da najbolj sovražijo tiste lučke za novo leto, pa to vse. In jaz sem sedela tam v vogalu in sem končno morala povedati, jaz to
obožujem. Vsaka lučka, vsak kič, vse mi je všeč. Tako da to je osnovni problem, veš, tako da jaz nisem dovolj dobra za prav slovensko glazuro vsega. In problem je tudi v tem, da mi se gabi oziroma sovražim vsako nacionalno glazuro. Tako da jaz edino funkcioniram kot nekakšen mikser, ki dobi to, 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 pa to, pa vse skupaj, pa dobimo nekaj novega. To je edino, kar jaz delam, razen tega, da tipsko hočem vse lučke, ki jih lahko dobim. In niste ta pravi kuharca? No ja, jaz sem čist zadovoljna s prebraženo hrenovko iz frižiderja. Ampak ko delamo knjigo, nimamo še naslova, vem pa, da bo naslov Hudoben. Mi smo zdaj kvartet, obe Svetlani, obe Hudičevki, pa Erik Valenčeš, pa Matej Žurc. Delamo knjigo. To bo Hudobna knjiga. In ko delamo to knjigo, se stajamo in imamo debate in polemike, ure in ure in ure. Vmes pa ogromno žremo. Najboljšo hrano ona prinese tukaj. A smete kaj povedati v knjige, a pa bo skrinostno zaenkrat? To mora glavna avtorica povedati, kaj hoče. Bomo videli, kaj zdaj nekako se ta knjiga zaokrožuje. Jaz sem samo objekt, jaz ne znam. Jaz ne vem, kako bo. Jaz samo govorim, goflam, jezikam, šimfam, vse mogoče. Po enih čudnih asociacijah začenjam nove teme, namesto, da bi se držala ene teme, da bi bilo eno poglavje, en blok, recimo, ko sva sklenile, da bova obdelale rastline, tvoje rastline, moje rastline, kaj je rastlina, mah, drevesa, kaj je to, pa se nikoli ne držim teme, ampak zmeri zaidem nekam drugam. Kaj se vidi, kakšna bo ta knjiga? Vem pa, da se bo dobro prodajal. Ker, v tej knjigi so tudi stvari, o katerih vemo, da ne smemo biti tiho. Jaz tudi vem, da ne smem biti tiho in vsemo, ko se mi utrinja ideja bajka o rdeči zvezdi, ne, kar naprej imajo to, da totalitarni simbol, pa ne ve, kaj še vse, bučni, ki nemajo pojma, kaj ta simbol sploh pomeni. Ne. Pravljica, ena bajka o rdeči zvezdi, nekje iz vesolja, kaj jaz vem, samo to vem, da bo plula, ne bo oseba in kjerkoli se bo zgodilo nekaj strašnega, nekaj krivičnega, bo sijala dol in se bo to popravilo in se bo izboljšalo. To je vse, kar vem, zdaj pa čakam, kdaj se bo to začelo. Za enkrat delam te lumparije, recimo s tem koncertom Nosil bom rdečo zvezdo, ki je vedno posvečen temu, da, kaj jaz vem, ne dovoljmo pljuvati po partizanstvu, no, to je osnova. Ne? Je pa to vedno povezano tudi z dnevno politiko, recimo zaradi teh štajerskih trebušnikov z unim sakiram, pa te, ne je nek politik Kurčev prepovedal na v javnosti nositi tudi replike orožja tudi partizanskim borcem. In ko bo naslednji koncert, 29. novembra, za nalašč, ne zaradi Jugoslavije, ampak zato, ker naj bi Jugoslavija bila in je bila samo deloma, ker je bila samo deloma komunistična, to ni bil pravi komunizem. No, ampak to pustimo za naprej. Prepoved orožja.
In bo v Izoli spet koncert, nosil bom rdečo zvezdo. Jaz bom prišla na odr s puško, šansonjeri bojo imeli svoje orožje, na odru bo, bojo replike, orožja, kaj sve, mitraljez, kose, vile, srednjeveško orožje, rapir, skratka. Noben nam nič ne more, zato ker to je, orožje bo del scene, ker bo to gledališki projekt, koncert in orožje bo tudi del kostuma. In bo ves odr poln vsega mogočega orožja. In vedno je tlele, za mene rdeča zvezda pomeni upor. Upor proti zlu, proti zatiranju, proti zabitosti. Zdaj pred kratkim sem odkrila, da v Gracu obstaja nova komunistična partija, ki ima glavno pravilo, ki ga jaz tudi že dolg časa držim. Kdor ima denarja več, kot ga potrebuje, mora ostal denar dati v dobrodelne namene. In če nekdo pride prosit, ki je v stiski, se ga ne vpraša, ne ali je ver, ne ali je ateist, ne kjeri stranki prepada, ampak če prosi za pomoč, komunist mora mu dati pomoč. In to je bistvo komunizma. Bilo je neštetokrat zlorabljeno in po stalinizmu in v jugi in neštetokrat zlorabljeno. Kot križ, ki je tudi simbol nenehno zlorabljen in je še zlorabljen in bo še zlorabljen. Ampak za mene pomeni rdeča zvezda nekaj, kar ne bo več zlorabljeno. In zato pravim, da si je v prihodnost tega prekletega sveta prava rdeča zvezda, zdaj sem pa romantik, pa blum, pa zmed. No, super, bom počas zaključila, ampak najlepša hvala obe goste. Ampak to je moje. To je tvoje. S veseljem. Hvala, ker ste vse prišli, res sem užival. In hvala, ker ste prišli v tok številko. Če želite prideti na več dogajanje, jaz vodim velikokrat v samostanu, knjižnice Domžale, v Vodnikove domačije v Ljubljane. Jaz lahko tukaj pišete e-mail, če želite vedeti več. To je sneman, bote lahko pogledali na netu tudi. In res hvala, ker sta prišla, sem res užival in velik se naučil. Pa še kdaj, pa pohitite, ker jaz ne bom živela tuk časa, kot Boris Pahor. No, hvala lepo. Lako. Gremo k Arabcu. Ja, gremo k Arabcu. Ja,